Županu smo kosili. Cel dan smo bili prijatelji, župani veliko loto, ki so tudi kosili. Proti večeru, ravno smo večerali, pa pride poveljal gospodke, tega človeka mi ujemite za vojaka. Lovci in kosi so se kupinali, župan pa reče, ne moremo pomagati, moraš, z nami moraš, ko smo ravno kupili. Zakaj prav nič me ne imelo, da bi do smrti vojaško suknjo nosil. Na glas pa rečem. Oče župan, potrpite še toliko, da se do dobrega najem, ker je še dosti v skledi. No potlej. Potrej se bo pa že zmenila, kako bom z vami šel.